Živijo. No, očitno poletje je tukaj, vroče je, včasih celo precej zavrezala v glavo, a ne posebno, če delamo kaj na soncu. Ampak bomo to že preživeli, a ne, gremo malo na senco, spijemo kaj hladnega in se da vse preživeti. Ampak danes bi rad govoril tudi o nekem, v nekih situacijah, ki nam tudi zavre v glavi, to pa ni vročina, to pa je jeza. A ne, marsikomu se je že zavrelo v glavi, ko se začne temperatura dvigati in ne, si razjezimo, je zelo neprijetno, kakšno škodo naredimo, a ne, s tem. In je, marsikdo ima težave z jezo, a ne. Zdaj, jeza ni nikoli dobra, ni nikoli koristna, a ne. Reagirati iz jezo bojo vedno negativne posledice ali negativne za tebe ali za druge okoli nas. Torej, Buda je zelo opozarjal, naj se zadržujemo jeze in tudi učil, kako se potem lahko popolnoma osvobodimo jeze. Ne? Zdaj, jeza je tako, ne? Jeza bo vedno je res neka obnašanje pravzaprav bedaka, ki ne razume, kaj se res dogaja. Ne? Vedno rad hitro reagira, reagira pa zato, ker beži pravzaprav od neprijetnosti. Zdaj, najboljša rešitev, a ne, je, da se mi popolnoma zadržimo jeze. Nikoli ni dober razlog, zakaj bi bili lahko nekoga jezni. Ljudje misli, da bomo ste nekaj dobrega naredili, ampak jeza le hrani še več jeze, a ne, če smo mi jezni na koga, bo ta bil nazaj jezen in se potem še mi še bolj nazaj razjezimo. Torej, jeza ali sovraštvo nikoli ne konča jeze ali sovraštva, ampak le ne jeza, a ne, kot smo že tudi že govorili o tem. Torej, bodo rekel, ne, na koncu neko začne človek spoznati, da je pravzaprav ni nikoli neka situacija, v kateri smo, da je razlog za jeza. Jeza je pravzaprav naša nevednost in pravzaprav izbežanje od neprijetnosti, a ne, ko se poskušamo izogniti odgovornosti za naše stanje uma in se potem raje projiciramo na nekoga drugega. A ne. Torej, Buda je na koncu ugotovil, da naš sovražnik ni nekaj človek tam, a ne, na katerega smo jezni, ampak da je jeza nas sovražnik, da jeza nas uničuje, pokvari pogled, pokvari razsodno in logično reakcije na stvari, na ljudi in na situacije. Tako da jeza ni nikoli v redu. Včasih je dal ena Buda eno tako zelo dobro prispodobo, ki je rekel, da jeza isto, kot da bi prijeli za drek, a ne, in da bi potem vrgli na nekoga, a ne, ko mi vržemo jezne besede ali kakšen druga jezno dejanje s telesom. Mogoče bomo tega človeka s tem drekom zadeli, ali ga pa ne bomo zadeli. A v vsakem primeru je tisti, ki bil jezen, tisti, ki si je prijel dreka, a ne, ta bo bil v vsakem primeru umazan. Njemu bo roka smrdela. Torej, isto za jeza, tisti, ki je jezen, mogoče bom uspelo, da bo nasprotnika, sovražnika užalil ali ne, ali ga prizadel na kakršen koli način, ampak v vsakem primeru bo tisti, ki je bil jezen, bo on smrdel. Bo on čutil posledice. Prvi nasvet, če se res ujamemo v neki jezi, je, da za vsako ceno ne izrečemo jeznih besed, kašela jeznih dejanj. Stisnemo zobe, požremo svoj ponos, če je treba, tudi štejemo, lahko štejemo svoje izdihe, 1 do 10, 10 do 1, tudi če je treba večkrat. Ker enkrat, ko so besede ven, ko jih izrazimo, jih ne moremo skoraj da nikoli več vzeti nazaj. Torej, res se merkamo, da ne naredimo teh dejanj, se zadržimo in raj počakamo, da stvari postane malo bolj
jasne, da se vidimo v situaciji in da potem pravilno ocenimo in razsodimo, kakšen bi bil najboljši odziv na določeno situacijo. Nikakor pa ne reagiramo z jezo. No, to je šteti 10, da se čim bolj umirimo, pa je tudi v redu, da pomislimo, da se zavedamo, da kako imajo pravzaprav, kako ima jeza pravzaprav večje posledice, negativne posledice na nas, kolikor pa na nasprotnike. Naprimer, če smo jezni, kaj se zgodi, ko smo jezni? Ne, ko smo jezni, pravzaprav, a smo videti lepje, grdi? A ne, zelo grdi smo, ne? In ta jezni obraz je neprivlačen. In lahko bi rekel, ne, če smo mi jezni na neko osebo, se pokažemo svojo grdo plat, svoj grdi obraz in to seveda lahko osreči našega nasprotnika. Ne? Torej, mu naredimo neko uslugo. Enako je, ne, če ima, če si jezen, hkrati tudi imaš težave s spanjem. Srce utripa, veliko razmišljamo v tistem tretjem, kaj mogu narediti, pa kako je lahko ta oseba nas užala in tako naprej. In to mi, in zato, če mi vzgajamo to jezo, bomo seveda tudi zelo, zelo potem spali. Tudi to bo osrečilo naše sovražnike, nasprotnike. Isto velja, ko smo jezni, je, da smo postanemo zelo nesrečni. In če smo nesrečni, spet, to osrečuje naše nasprotnike. In seveda tudi, ko si razjezimo, kaj se včasih zgodi, začnemo stvari metati okrog, ki razbijemo, ki zlomimo in tako naprej, uničujemo svoje imetje, naredimo škodo, lahko celo tudi napačno kaj presodimo, ocenimo, lahko se zgodi, da tudi zaradi svoje jeze izgubimo svoje bogastvo. Tudi to lahko osreči naše nasprotnike in sovražnike. Izgubimo seveda svoje dobro ime. Ljudje začnejo govoriti o nas, kako smo mi jezni in tako naprej. Tudi to lahko osrečuje naše sovražnike. In na koncu, vedno bo potem povzročalo veliko neprijetnosti in pravzaprav lahko tudi vodi do same depresije in tudi to lahko osrečuje naše sovražnike. Torej, kot sem rekel, tisti, ki je jezen, tisti prime zadreg in bo on vedno čutil posledice in to osrečuje seveda naše sovražnike. Tako da je dobro, da se mi zadržimo, da nikoli ne rečemo kaj slabih in potem si damo čas. S tem, ko si damo čas, ko prakticiramo potrpežljivost, v takem primeru bomo mi zmagovalci. Zmagovalci zato, ker mi se ne poskušamo opletati v druge, v druge države, drugih ljudi, se ne poskušamo opletati v bedake. Če bedak nas už poskuša užaliti in se mi prepletamo s tem, postanemo bedaki isti, isti kot oni. Torej, potrpežljivost, vzdrževanje jeze je vedno pot, metoda, ki vodi k neki zmagi. Ne? Torej, da obtožimo neko samozavest, samospoštovanje. In kljub temu, da živimo med bedakimi, se mi sami pazimo, da nismo šteti med njimi. Torej, je pa dobro, da mi ne čakamo samo nekaj situacijo in da se izognemo jezi. Jeza bo vedno prišla, dokler mi ne delamo na tem, na bolj globjem smislu. Torej, da ne bomo vedno šteli do 10 ali samo razmišljali, kako postanemo grdi in kako izgubljamo svoje bogastvo in kako oziroma se umažemo svoje roke. Ne? Ampak kako je potem izničiti jezo tako, da lahko živimo v mirnem, da smo pripravljeni tudi, ko nas preseneti kakšna zadeva. Ne? In to je praksa, ki je težko razviti in bo treba posvetiti veliko več časa, kolikor pa samo se zapomniti nekatere
na svete in jih poskušati spomniti v tem času, ko smo jezni. Sveda, verjamte mi, ko smo enkrat jezni, ko nas že zavre v glavo, takrat se ne bomo mogli spomniti vseh nekih receptov pa nasvetov, kako se zadrževati jeze. Torej, mi se moramo biti na to pripraviti veliko prej, takrat, ko nismo jezni. To pomeni, da se mi gremo v neko samoto, da mi o tem meditiramo in vidimo, kakšne stvari nas lahko pritisne na gumb, kaj nas lahko spravi iz tira. To lahko že mi opazimo in spoznamo, medtem ko smo ok, medtem ko se nič ne dogaja, medtem ko noben še nas ni prizadel ali se dotaknil naše šibke točke. In v tisti situaciji, torej v taki meditaciji, lahko potem mi raziskujemo, kaj je jeza, kaj se res dogaja, kje je res problem. Torej, mi umirjamo jezo v samoti, v tem času se razvije pozornost, um se ukrepi in postane bolj obsežen, bolj jasen. In to obsežnost in jasnost je kot neko, da bi razvijali neko mentalno mišico. In potem, ko smo mi v neki situaciji, smo pripravljeni, smo močni, nas ne vrže iz tira prehitro, se takoj zavedamo, zakaj se gre, in tudi vemo, takoj občutimo, da to moje dejanje bo povzročilo tako posledice. Mi vemo, da ne bomo mi zagrabili za ognjem, ker bo nas zapeklo. Takoj bomo vedeli, da se ne bomo mi zagrabili za steblo vrtnice, ker se bomo urezali. Tako da isto, ko nas nekdo razjezi ali smo v nekakšni neugodni situaciji, se hitreje ujamemo. In takoj začutimo tale učinek te jeze. Že takoj se vidimo v ogledalo in zato ga hitro opustimo. Bolj ki je razvit, bolj hitreje se opušča. Torej, mi zelo pazimo na svoje dejanja, se zadržujemo in kontroliramo svoj govor, svoje dejanje in tudi svoje misli. In vsaka stvar, vse slabe misli, tudi zadržujemo. Torej, in tudi se bolj brigamo, kaj sem jaz naredil ali kaj bom naredil, koliko pa, da bi skrbel za druge, kaj so drugi naredili, kaj niso naredili in kaj bi morali narediti in kaj ne bi smeli narediti. Res damo odgovornost nase. In to je potem prava smer za vzgajanje svojega uma. Zdaj pa tukaj lahko se potem še malo bolj poglobimo. Kaj zdaj narava jeze? Kako razumeti jezo? Zdaj, če smo jezni, pravzaprav iz kje ta prihaja, vidimo, da poskušamo nekaj kontrolirati, spremeniti, je prisotna želja, dala moč kontrole po spremembi, po izničenju nečesa. In zdaj tale izničenje nečesa, kje zdaj to prihaja, kaj je zdaj razlog? Vidimo, da kaj za ozadju je ta neprijetni občutek. Torej, jeza je res pravzaprav nič drugega kot poskušanje kontrolirati neprijetnost. Nekaj ni nam po ugodu, nekaj nas se dotakne, je neprijetno in mi poskušamo potem zbežati od te neprijetnosti. Torej, z jezo, z odporom, z obtoževanjem nečesa drugega. Torej, zdaj, jedro, smo rekla, kontekst, neko okolje, jeze je kontrola po spremembi in ozadje oziroma pogoj za to kontrolo je tale neprijetni občutek. Torej, se že pomikamo bolj k semi, k jedru problema. Zdaj pa neprijeten občutek je pa to, Zdaj pa vidimo, da pravzaprav nimamo mi res kontrole nad občutkom. Ko pride prijeten občutek, je prijeten. Je sam prišel po svoji naravi in tudi bo sam odšel. In pride potem do neprijetnega občutka.
in tudi prijeten občutek bo nekaj časa trajal, dokler bo trajal in se spet spremeni. Torej, vidimo, da nikoli ni bil problem pri samem občutku in samem neprijetnosti, ampak občutek po kontroli, da mi lahko kontroliramo stvari. Ne zavedamo se pa, da ta, ki kontrolira, je odvisen od občutkov. Torej, na en način vse, kako vidimo stvari in probleme, je zato, ker smo nevedni. Ne vidimo, kje je res odgovornost, kako zares pride do nekih, kako pride sploh do nekega doživljanja in reakcija. Torej, problem je zato, ker se nismo zadrževali, ker smo vedno ocenjevali svet, vedno kaj je bilo, kaj je pred nami. Ne, to imam rad, to nimam rad, to je moj prijatelj, to je moj sovražnik. In vedno gremo v ta svet in to specifičnost in mi to začnemo potem seveda meriti, zagovarjati, dajati v neke škatlice in tako naprej. Bistvo bodega učenja je pa ne, da zdaj poskušamo sortirati stvari v škatlice in jih poskušati kontrolirati, ali je to s strastjo ali jezo, ampak delamo na tem tako, da opazujemo, kje je jedro, kje je resnični problem, kje je ta tema, na kateri vse stoji. A ne, kaj je jedro tega, kaj jaz zdaj doživljam? A ne, če jaz doživljam jezo, kaj je tukaj jedro, kje je res problem? In bomo videli, da ni problem v tistih stvareh, ki jih mi vidimo, slišimo ali kakršenkoli način čutimo, ampak da je jedro pravzaprav ta notranji nemir, to notranje zadovoljstvo, ki jo mi poskušamo uničiti. In moramo videti, bomo kmalu ugotovili, da neprijetno so pravzaprav želje po kontroli. Če bi resnično razumeli naravo tako, kot je, da občutki so lahko neprijetni in ali prijetni, in da niso naši. To ni naša last, občutek. Občutki imajo svojo naravo. Ampak želje so problem. Želje po spremembi. Ko pridejo želje, nekaj treba narediti. Kako bi bilo, ne? Včasih ljudje hvalijo želja, pravijo, ne, želje so super, moramo imeti želje. Samo predstavljajte se, a bi lahko potem rekel, ja, jaz imam zdaj želje in sem zdaj zadovoljen, da imam želje. Ne. Ko so želje, bo vedno potem potreba po izpopolnitvi. Potreba vedno nekaj reagirati, videti nek cilj, nek rezultat. To je narava želja. Torej, ni dovolj, in tudi tu ne bomo zmagali, ne, če rečemo, ok, zdaj pa sem dobil, kar sem hotel, a ne, moje želje so se izpolnile. Ja, a so se? Na koncu bo spet prišla nova želja. Se vidite, dobite, kar si želite in potem ni izpopolnitve. Bude je primerjal želje, kakor pes, ki gloda svojo kost. A ne, pes misli, čuti, voha, da je to meso. In gloda, kot da bi poskušal se zadovoljiti, da bi zapolnil svoj želodec, da se bi najedel. In tako gloda, kot misli, kot da bi res jedel pravo meso. In naj gloda, kakor hoče, ampak nikoli ne bo prišel do zadovoljitve. Nikoli ne bo res poln in sit. Enako so tudi za želje. Je kot glodanje kosti. Nikoli ne bojo vodili k zadovoljitvi. Torej, končati se moramo prav pri željah. In isto je, čist isto govorimo potem seveda o jezi. A ne, jeza je neka vrste želja kontrole po bežanju od neprijetnosti. Zdaj pa, če mi spoznamo stvari da želje sploh niso potrebne, da jeza ni sploh potrebna, potem pride seveda do neprijetnega občutka, ampak te prijetni občutki takrat ne bodo nas se dotaknili, ne bomo vzeli kot svoje, kot nase, ampak bomo videli, ok, to je narava neprijetnega občutka, neprijetni občutek je prišel, neprijetni občutek bo za tega odšel. Je tvorjeno, kar je tvorjeno, pride skupaj in gre potem narazen. In gre
je spet tako naprej. In narava prehaja in odhajanja, tvorjenja in razkroja, ima popolnoma nek svoj zakon. In seveda to vzame čas in voljo in taka praksa ni lahka, ampak moramo se truditi, da lahko pridemo do uspeha. Ne moremo reči, da jaz se pa nisem zmožen kontrolirati, jaz sem pa jezen karakter. Ne, ampak moramo se reči, ok, zdaj nisem zmožen kontrole, ampak se bom potrudil, da bom jaz razvil to samo kontrolo in da bo potem stvari veliko boljše v mojem življenju. Zato se moramo mi res truditi, da se zadržujemo, da razvijamo svoj um, svojo jasnost, da razvijamo tale mir in s tem bomo mi lahko srečni. Torej, mi bomo bili srečni med nesrečnimi, brez jeze med jeznimi in smo lahko potem res pravi blagoslov na, v sebi, v svoji okolici in v svetu. Torej, sledimo taki ljubezni, torej ne tako, da hodimo okrog z velikim nasmehom, ampak tako, da mi hodimo okrog s popolnim mirom, da se nam ne dotaknejo te bolečine in te druge neprijetne občutki.